res tam. In ko sem jaz opazil vse te živali v poštimanih terarijih, in ko je pač ta kolega, h katerem smo prišla, Primož, me vprašal, mislim, bolj kot vprašal, me kar postavil pred dejstvo in mi predal enega velikega udava, eno veliko kačo v naročje. Ja, meni se zdi, da je bilo to pretty much to, da to je bil tist prelomni trenutek v mojem življenju, ko sem si sam sebi rekel, wow, res wow, a tako to zgleda, meni je to ful dober, jaz bi to še. In takrat je prišla tista ideja, ja, čak zakaj pa ne, ne? In pol je prišel en kup enih stavkov mim, zakaj ne, zakaj vse ne, in pa sem si rekel, pa ne, po meni je to res ful dobro, jaz to ful hočem. No, in ko sem jaz to idejo tudi domov pripelil, je moja mama najprej rekla, ne, ni šans, tega ne bo v naši hiši, ne. Dočim, ko sem povedal to oči, to je bilo to, sva že napol delala terari za to kačo, no, in... Ok, a pa daj peva nazaj v un moment. Yes. Tam si, un pre tabo drži eno ful veliko kačo. Tako. Koliko te je bilo strah? Če meni zdaj poveš, da mi držiš kačo pred facom, stari, in mi rečeš, zdaj boš tu parjev. Jaz sem moral po moje level of fear 100% max. No, this is it. I'm gonna die in next 5 seconds. Pač ja. To za moje pojme. Ja, so mi všeč na daleč. Ne na blizu. Veš ko, mene je bolj to zanimanje sem imel tukaj močnej, razumeš, tukaj me je ta želja potem, da bi spoznal to žival, je bila tukaj močnejša kot pa strah, no, ne vem, hvala Bogu, nisem imel nekega pretiranega straha, ne morem pa reči, da mi je bilo vseen, ni mi bilo vseen daleč od tega in ko sem jaz dobil tisto kačo v roke, to se je vse spremenilo, od tega, ko sem jaz začutil, kakšen občutek je, ko imaš odrastel ga vdavo. No, daj nam malo povej, kakšen občutek je, pač tako, rej. Mislim, prvo kot prvo, sama velikost, to je kača približno 2 metra dolga, ene take debeline, to je pravzaprav sama mišica, celo telo je mišica in občutek, ko se jo dotakneš, pa vidiš, da ni sluzasta, kakor so ti govorili celo življenje do zdaj in da pravzaprav ni to zlobna kača, ki ti zdaj hoče skočiti v glavo in te zavit, pa pojest takoj zatem. Mislim, jaz sem imel eno tako hudo straho spoštovanje, da težko povem, no, in moram reči, da se tu še dosti dolg obdržal, no. Z leti potem okvarjanja s temi živalmi sem nekako prišel do tega, da absolutno spoštujem te živali, ni pa tako, da bi pač se jih bal tu podakrat. Ok, ampak te nam še to pove, ki si ga primil v roke, ane, in ni sluzasto, kaj si, kakšen je občutek? Za vse, ki pač ne vemo, ki pa smo tle, ok, kačo, tell me, s čim bi lahko primeril, no? A bi lahko s čim primeril? Po občutku, ki držiš to. A veš tista žogca, ki jo imaš za v roke, ko jo vrtiš, pa ti noter ustvar moment, pa ti hoče roko vrniti. Ko se kača, take velikosti počuti, da bi ona šla nekam drugam, pa jo bi ti hotel obrniti, je isti občutek v roki. Čeprav ni luske pa vsega tega, ne, ampak za feeling takšna moč je. No. Zanima me še pač te luske, ki jih držiš. Tu je hrapovo, ki šmergel papir, ali... Ne, nikakor. To je zelo gladko, izjemno gladko. Ful se da, mislim, ful lepo oni tudi drsijo s pomočjo lusk, si pomagajo, jih imajo tudi zaradi tega med drugim, ne. Tako da, prijeten občutek je, no. Jaz bi rekel, da je prijeten, vsekakor pa ne vsak dan za večino ljudi. In tudi tukaj je eno teh mojih poti, ki sem jih prehodil vsem tem času s kačami,
ful pomemben in to je to, da smo to z našim društvom VOX-a pač delili vsa ta leta med ljudi in nekaj ful ponosen, no, ful pa hvaležen, da pravzaprav sem imel možnost, smo imeli možnost to početi.